Dobro večer, lepo pozdravljeni na razliti tinti. Wow, intimna atmosfera, tako lahko še malo pripušimo luči. Torej, današnji dogodek z veseljem predstavljamo, smo naredili skupaj s organizacijo Društva slovenskih književnih prevajalcev. Zakaj? Ker, kot vidite tole čudovito fotografijo za nami, se je letos nagrada Vasje Cerarja, vsaj ena od njih, posvetila tudi prevodom stripov oziroma risoromanov in z nami so vsi trije nominiranci, Boštjan Gorenc Pižama, Špela Žakelj, Izar Lunaček in predstavnica komisije Živa Čebulj. Tako da lepo pozdravljeni vsi skupaj, hvala, da ste prišli. Veseli me, da nam je uspel celotno zasedbo sem spraviti in pravzaprav bi mogoče začeli kar z živo, takole z nekaj osnovnimi vprašanji. Seveda, če se bo tudi vam porodilo kakšno vprašanje, ga prosim le prihranite za konec, ker vam bomo verjetno dali mikrofon, vendarle se dogodek snema. Torej, Živa, kako to, da ste se letos odločili, da bo nagrada Vasje Cerarja podeljena prav za področje stripa oziroma risoromana? Torej, to je predvsem že v samem konceptu te nagrade. Nagrada Vasje Cerarja je bila ustanovljena leta 2021 in že v štartu, se pravi, to je nagrada za prevodno otroško in mladinsko književnost. In ker je ta književnost dokaj žanrsko raznolika, je pač že v samem začetku padla odločitev, da bo tudi žanrsko različno usmerjeno podeljevala nagrade. Tako da je bilo že v štartu znano, da se žanr menjuje na 4 leta. In sicer najprej so bila besedila. Najprej so bile slikanice, potem kratka besedila do 12 let, zdaj je prišel na vrsto strip, naslednje leto pa špehi. Tako da, evo, to je v bistvu že v samem konceptu te nagrade, da pridejo na vrsto tudi stripi. Predvsem zato, ker je to sicer vseeno konec koncev edina nagrada prevajalska, ki sploh zaznamuje stripno. Čeprav za zdaj še ni, še ne zavzema celotnega občinstva po starosti, recimo, ampak samo pač mladinskega. Saj pravzaprav, kako pa ste te stripe nabrali? Je šlo to za vse stripe, ki so bili v zadnjih 4 letih izdani, so se morali sami prijaviti? Mislim, da vabilo je sicer šlo, vabilo je šlo do založb, naj prijavijo, ampak načeloma smo pač povabili, ne načeloma, pač teoretično, praktično in tudi, ko smo izvedeno, smo prosili za pomoč knjižničarko, bibliografko, ki nam je naredila seznam vseh prevedenih stripov z letnico, pač ki so išli z letnico od 2020 do 2023. Na tem seznamu je bilo 134 knjig, 134 knjig, pa mislim, da še 10 knjig potem, tudi z letnico 23, ki so pa potem malo kasneje prišle v knjižnice, ampak mislim, da je bila komisija toliko pridna, da smo si ogledali tudi te zamudnike. Ste pa torej v sam opis nagrade rekli, da bo to nagrada za stripe in risoromane. Sama beseda risoroman je povzročila že kar burno razpravo, sploh v stripovskem svetu. Sama priznam, da jo v zadnjem času uporabljam zgolj za stripe založbe Vigevage knjige, iz samega razloga, ker sem ugotovila, da se tako imenuje njihova zbirka, v kateri imajo tako stripe za odrasle kot stripe za otroke, kot naprimer tudi stripe kot je Jezdec, ki pravzaprav ne moremo govoriti o likovno-sekvenčni umetnosti. Ciril Horjak recimo blazno zagovarja in zato smo tudi Društvo slovenskega stripa Packa poimenovali kot Društvo slovenskega stripa in sorodnih sekvenčnih umetnosti, ravno zaradi tega, da mogoče zajamemo vse. Pa me zanima, kako to, da ste se odločili torej že v samo ime nagrade dati, torej, da je za stripe in risoromane?
Torej, rekla bi, da je temu mogoče botrovalo, ne vem, da sta temu botrovali dve stvari. In sicer najprej to, da gre pač za eno željo po odprtosti, čistko po eni strani, in po drugi strani treba je včasih kakšne koncepte, stvari pač oddati, preden se potem človek utegne s tem resneje ukvarjati. Tako da zdaj vmes so prišle po nekih poteh tudi te takšne pripombe, tako da smo korespondenčno se dogovorili, da prilagodimo dokument in že v zdajšnjih izvodih dokumenta, ki pač razpisuje nagrado, ni več tega izraza. Pravzaprav smo se dogovorili na nek način, da nam strip potem pač kot beseda pomeni vse pač kar se da široko, no. Čeprav ta vaša formulacija je tudi zelo zanimiva, mogoče bi si jo lahko No, tako. Ampak skratka, se mi pa zdi, da je predvsem šlo za to, da ne bi šli samo v neko najožje razumevanje tega, no, ampak za neko zavedanje, da gre pogosto za ene stvari, ki so zelo mejne, za neke prakse, ki jih ne želimo hkrati tudi pač zanemariti, recimo. Sicer pa kakšen je nekako zdaj splošen uvid, so prevodi v dobrem stanju, marsikatera založba se je šele v zadnjem času začela ukvarjati s stripom in potem včasih vidimo takšne majhne podrobnosti, naprimer, ne vem, čist črkovne vrste so drugačne, mogoče ne ravno primerne, mogoče kakšen tisk je malce nenavaden, ampak kako pa recimo s prevodi? So prevodi v dobrem stanju? Bi rekli, da že znamo prevajati stripe? Ne vem, to je kar kompleksno vprašanje. Za začetek mogoče lahko postrežem z par številkami, tako za številske sladokusce. Recimo, kar smo pregledali, no, je zanimivo to, no, da so predvsem prevedeni evropski stripi, da je 67 naslovov iz francoščine, 60 iz angleščine, dalje pa potem manj kot 10 predstavnikov drugih jezikov, po eden recimo iz nizozemščine, italijanščine pa portugalščine. Tako da to recimo za začetek. Potem dalje je ena praksa, ki sem jo opazila, pa zdaj, ko sem se malo pač teoretično pripravljala na to, kaj pomeni prevajati tudi stripe in tako, sem lahko, bi rekla, konstatiram, da s tem, kar sem pregledala, se načeloma v slovenskem prevajanju stripov prevaja besedilo, ne. Ni teh praks, da bi se delale na novo postavitve, da bi se, ne vem, da bi se strip barval ali pa razbarval ali pa ne vem kaj. Tako, ne vem, se mi zdi, da sem videla, pač pa da opozarjajo na najrazličnejše prakse v tujini, ne, recimo, ko se zamenjajo, ne vem, neki vrstni redi ali pa oblika panela ali pa tako, no, tako da načeloma lahko rečem, da sem opazila, da so bile pogosto tudi črke ne vem, podobne ali pa, ne vem, na nek način skenirane, uporabljene na enak način. Tako da se mi zdi, da pač v tem smislu je slovenski prevodni strip tako v dobrej kondiciji. Se mi pa zdi, da pač nikoli človek ne ustreli mimo, če reče, da mislim, so strašne luknje ne vem, glede na neko svetovno produkcijo, no. Meni je ne vem, enih velikih, tako začuden bilo, da nisem opazila nobenega japonskega stripa, recimo. Tako. No, zagotovo bo prišel v naslednji beri, če bo, ne, zdaj so začeli prevajati Jeklenega alkimista, ki ga sicer imajo v mnogo knjižnicah na policah za odrasle, tako da to je mogoče tudi še malo zanimivo. Ampak kaj pa sicer odločitev potem glede
glavnih 3 nominirancev je bila težka, jih je bilo veliko, ki so parirali nekje blizu. Zdaj so nastali ring in pač mi 3 smo ostali. Se pravi, rekla bi predvsem, da se ti 3 navzoči odlikujejo z zelo velikim opusom. No. Načeloma je bilo tako, da tudi če je bil kakšen, kakšen od stripov, ki je bil izredno dobro, lahko tudi preveden ali pa zanimiv, ampak je potem prevajalec ni tako zelo prisoten recimo v prevajanju stripov. Tako da mislim, da je to ena takih tistih glavnih značilnosti. To recimo pa potem neko, mislim, globlje in dlje ne bi šla, no se mi pa zdi, da lahko vseeno pač čisto sproščeno omenim, da so v stripi prevodi vseh teh 3 prevajalcev bili duhoviti, da so nas presenečali in in da smo lahko uživali tudi med branjem. Mogoče še čisto, po telefonu si mi omenila, da ste bile presenečene, kako malo stripov je prevedenih. To mogoče glede na prozo, koliko proze je prevedene? Ja, ali pa mogoče na to, kako se bojimo, kaj bo naslednje leto, ko so špehi. Ne, to je bila čisto ena taka opaska, ne nujno podložena. Ok, zdaj pa mogoče še vprašanje, ki ga bom zastavila tudi vsem ostalim 3. Kaj je tisto, kar odlikuje dober stripovski prevod? Bi rekla, no, da je dobro, jaz sicer prihajam tako tudi iz prevajalskih vod, pa tudi iz gledališča. Tako, in sem imela eno pričakovanje, da se bo strip odlikoval recimo tudi v neki pogovornosti, recimo, ne? Se pravi, da bo tako kot na nek način v gledališču dramski jezik, da bo nek hibrid med literarnim oziroma zapisanim jezikom in njegovimi pravili, pa potem tudi nekim spontanim govorom. Zdaj, prav veliko, mislim, presenetilo me je to, da se zelo drži, mislim, kljub nekim zelo duhovitim odmikom, se zelo drži pravil pisnega jezika, strip, no, recimo. Se pravi, ne vem, jaz sem avtomatsko pričakovala recimo kratke nedoločnike, se pravi, ne mislim, brez ija na koncu, pa se kar dokaj redno pojavljajo, to mi je bilo zanimivo. No. To pa mislim, da bi potem lahko rekla, da se pri dobrem prevodu stripa, ne vem, rekla bi, da ali sumam, no, prevajalci tukaj zraven mene, da delajo stvari na glas, no, da imajo tako, kot Flaubert pravi, da je imel svoj galois, se pravi, da se derejo v ekran, bi si predstavljala. To, no. Pa dober potem pol smo tudi, eden naših kriterijev, mislim, da je bil tudi, no, da medmeti, no, mislim, to je ena posebna duhovita točka in se mi zdi, da ja, mislim, saj so različne strategije, najbrž boste natančneje povedali vi, ampak recimo dober strip ima absolutno tudi dobro prevedene predmete, pa vse to, kar je paralingvističen, mislim, niti ne dekor, ampak pač kontekst v sličici. Za Izarja pa Boštjana vemo, da se dereta in marsikaj še stripi delata tudi v javnosti, tako da Izar bi se strinjal, bi mogel, kaj je zate dober prevod? Ja, glede tega dretja, jaz moram prav pač povedati, da sem začel stripe prevajati, tako da sem jih pač glasno sprot prevajal, ne? Da sem jih najprej pač prevajal prijateljem na sejmih, ko smo kje sedeli v kotu in sem kar tako prevajal, potem sem jih začel pa javno, ker je bilo njim to tako všeč, tako da je dejansko glasno sprotno prevajanje moj vir prevajanja stripa. Kar bi pa glede tega rekel, glede jezika v stripu, to sem pa že zadnjič tako nekako povedal, da se mi zdi, da smo pravzaprav šele zdaj dobili ta prav polje med pogovornim pa knjižnim, ne?
Se mi zdi, da dejansko je internet tukaj ful pomagal, pa internetni forumi pa tako naprej, da se je to razvilo, da zdaj res v zadnjih letih, da imamo en tak jezik, ki se v redu vmes usede, ker prej se spomnim, da ko je recimo Rdeči alarm izšel, da me je ful presenetilo, koliko je dober našel Tomaž Lavrič tam, ker mislim, da je pisal te nedoločnike brez ija, pa pol je mir, je pisal mir, pa per, z ejem, pa tako, take minimalne, ko je neverjetno dobro izpadlo. Se mi zdi, da zdaj pri teh konkretnih stripih, ki jih tukaj obravnavamo, je pa dejansko tako, da smo po mojem vsi predvajali tisto, kar je tam noter, ne? Ker pri Asterixu dejansko govorijo razmeroma knjižno, s kakšnimi pol pogovornimi vmes, ta je recimo Pižamin je dosti pogovoren, pa je tudi bolj sproščen, pri Graščini je pa ful tega menjanja registrov, ne? Je pa recimo eni liki govorijo blazno vzvišen jezik, sploh tako Graščak, potem Marvin govori nek tak svoj čuden vzvišen bojevniški jezik, pol je pa Herbert edini, ki govori pa nek sodoben slang, pa zaradi tega tudi komično deluje. Tako da po mojem smo vsi to malo prevajali in pa se tudi tle malo vidi te zadeve, ne? Druga zadeva, ki se mi pa zdi, da je pa zelo pomembna pri prevajanju stripov, je pa to, da res znaš skompaktirati. Sem se pogovarjal z eno prevajalko teh podnapisov, da je v bistvu ful podoben način, kot pri podnapisih, da pa skompaktiraš to, kar je napisano, ne? In da se mora lepo uleči v oblaček. Ker te sem sam prevajal, pol en del sem pa prevajal skupaj z Ano Barič Modr, ko je tako noro dobra prevajalka in je ful bila boga pri tistem, je res tako, in fulkrat si videl, da je res tako, da se je ful trudila, da si prevedla, ampak je prevedla na literaren način, ni se usedel dobro zraven slikce in pa sem jaz moral ful kompaktirati in tako rekla, ja, ful dober in pol naslednjega raja sploh ni, ker je rekel, da je več vzame, kot literaren prevod, ne? Tako zanimivo, no? Kaj rabiš za to, pa meni je ona noro v redu prevajalka, pa sem bili za to prosil. Špela? Ja, jaz bi rekla, da meni je bila glavna publika, glavni kritik moj sin, ki je dejansko, mislim, jaz sem pri njem preizkušala, a to deluje, a ne deluje. Potem je pa zelo pomembno tudi seveda bilo sodelovanje z urednikom in pa kar se Asterixa tiče, zelo pomembno oziroma pač tukaj smo mogli res normo upoštevati. Tukaj ni šlo brez tega, s čim se bojo oni strinjali, s čim se ne bojo strinjali. Tukaj smo mogli slovarček pisati, oziroma jaz si za vsako serijo stripa, naj bo to Titov, naj bo to Merlin, pišem svoj slovarček. Pač Asterixa smo začeli prevajati na novo, prvi, da omenim seveda gospod Berger, z vsem spoštovanjem. Ampak potem je pač druga založba prevzela Asterixa in smo začeli Mitja Roner, Kristina Šircelj in pa jaz prevajati. Bili smo si nekaj časa uredniki in souredniki in seveda zelo pozorni na ta slovarček, ker vsakeč smo dobili s Francije kritiko in to kritiko na ne tako ena stran, v redu je. Ampak kritiko na 20 straneh, ne, mislim, dejansko vse podčrtano, zeleno, kar je najbolje, rumeno, kar mogoče jim ni všeč in rdeče, kar jim totalno, mislim, nikakor ni všeč. In vsa ločila, vse te stvari, ki so se pojavljale, pač so mogle biti po defaultu pač napravljene, za Asterixa zdaj govorim. Medtem ko za druge stripe, seveda ta slengovski jezik, ne, recimo sploh za Titofa, to je bilo zelo težko izumiti nekaj zdaj. Titov tam v Franciji in potem imate različne like, vsak malo po svoje govori, kako bi zdaj to združili v eno Slovenijo, ne. In pol smo šli malo na to foro, mislim, jaz sama sem šla, ker takrat, ko sem prevzela Titofa, da govori seveda nabit pa mislim s temi nedoločniki. Medtem ko pri Asterixu tega ni, ne. Pri Asterixu je jezik večinoma knjižni, je pa zelo zanimiv, ne, vsakeč, ko se pojavi recimo nek, ne vem, lik iz druge kulture, takrat se pač ta jezik zamenja in treba je temu nekako kanonu slediti ves čas in mislim, meni je bilo zelo zanimivo vsakič znova, mislim, dobite obrnjene e, recimo, ali pa o prečrtani, ko so šli gor v Skandinavijo. In to je bilo treba, mislim, imeti strašno natančnega urednika in jaz mislim, da sodelovanje prevajalca z urednikom je eno ključnega pomena. Čeprav je
včasih, mislim, zelo težko, včasih je pa tudi zelo zabavno, ne. Ravno tako, kot sta oba rekla, jaz se derem v ekran, jaz pa kažem, jaz se pa smejem v ekran, kadar mi slučajno urednik predlaga kakšno dobro rešitev in potem kažem, joj, jaz bom padla, ker večinoma delam na tisti žogi. Jaz bom padla iz žoge od smeha, ker si toliko dobro rešitev predlagal, ne? In potem greva od te rešitve še naprej. In teh rešitev nazadnje stane, ne vem, podajava si žogico, recimo pri Asterixu, jaz kažem podajanje žogice. Najprej je moj prevod, potem je njegov uredniški vpogled. Ko dobiva žogico ene parkrat naprej nazaj, šele takrat imava midva zares dokončno rešitev, ki jo potem še Francozi pregledajo. In Francozi imajo potem še svoje komentarje, ki jih je treba obrazložiti, treba jim je, oprostite besedi, dotajčiti, da to je rešitev v slovenščini. Ker recimo Metuzalemiks, stari lik, Metuzalemiks je včasih ga žena pokliče z ljubkovalnico in potem je bil Metuzalemko. Ampak nam je padlo na pamet enostavno, zakaj ne bi bil še bolj smešen, zakaj ne bi bil Metuzalemčič, ne? In potem so Francozi to odbili, so rekli, ne, vi ste že dali, da je Metuzalemko, ne morete zdaj še ene rešitve predlagati, ampak mi smo jim to nekako pojasnili, da ima on lahko dva vzdevka od ene in iste osebe, ne, ki ga tako kliče. Mislim, tako kot je pač vse Rastorix mali Marjašček, ne. Tako da. Saj, kaj je res pri Asterixu, vsaj mislim, da desetletje ali dve star tekst sem brala ravno iz zbornika Društva slovenskih književnih prevajalcev, kjer je pisalo, da morajo za Asterix vsak kvadratek potrditi v lektoratu. Ali je temu še vedno tako? Ja, še vedno je. Mislim, vsak medmet imamo v bistvu v slovarčku. Zdaj, če Idealix, Idefix, kužek zalaja hov ali hev, je to, mislim, mora biti tako, kot je zalajal, ne. Lahko zacmevka hev, lahko pa zalaja hov, ne. In pač tukaj se tega držimo. Boštjan, kaj so značilnosti dobrega prevoda? Česar še niso povedali. Vse so skoraj povedali. Dejansko se mi zdi, da je ta neka živost jezika, pri čemer je seveda, če se govorimo o prevodu, ne, tako kot ste oba rekla, pač treba slediti tudi registrom, ki jih uporablja izvirnik, ne. Recimo tukaj bi, če bi to nagrado začeli podeljevati že pred desetletjem, ne, bi recimo veliko več nekega pogovornega jezika videli, ker takrat sta še Grega in Klemen v Kapitanu Gatniku pisala stripe z vsemi možnimi slovničnimi napakami, ne, in v pogovornem jeziku, ne. In tudi mislim, da prvi pas je mož še tako narejen, potem pa ona dva naredita predgovor, da ona dva sta pa zdaj že velika, sta pa že čez 10 let stara, skoraj 11, in da zdaj sta pa ona dva naštudirala vso slovnico, ne, in je to, ne, kar je pač očitno bila pravzaprav to Pilkijeva, ne, avtorska intervencija s tem, da pač kar prej v Gatniku, ker je bila itak večina besedila je bila knjižna, ne, ker je pač tekel tekst v knjigi, stripi so bili pač, ja, stripi 2 desetletnikov, in kaj pogruntov, ne, da pač, ampak to je bilo pa, se pravi, 4-6 strani mogoče, se pravi, da ni nekako tok branja potem, ne, toliko trpel, ne, takoj, ker pa šlo na to, zdaj bo pa cela knjiga stripov, je pa pogruntov, ne, da če hoče neko močnejšo zgodbo razvija, da mora pač tudi jezik se pravi zvišati, ne, do te mere, da je slovnično previden. Seveda ima še polno nekih, bi rekel, igrivih noter elementov, od predvsem od imen, ki si jih izmišljuje, s tem si dal duška zelo pa zdaj v tej spin-off seriji Stripovski klub Mačjega mulca. Medmeti so sploh, no, mogoče tukaj je, ne, tukaj recimo je, tukaj so vsi medmeti skoraj da prevedeni, ne. In se pravi, da potem tudi Marko, ena značilnost pravzaprav tega stripa je tudi to, da ni delan s fonti, ne. Se pravi, da tako kot Dave Pilkey v izvirniku vse piše na roko, tako Marko Prah na Mladinski ždi
ure in ure pred svojo grafično tablico in na roko piše ves tekst noter, ga odebeljuje z velikimi, kar je treba. Ne vem, kaj delajo naslovnice, kaj ima nek tekst in ga pa revež pomanjšuje, kopira. In zaradi tega je pa tudi mogoče zanimiva anekdota ravno tega, mogoče kaj priča o tem, koliko je Dave Pilkey popularen v Sloveniji, to, da ko je založba poslala prvega pasjega moža v pregled, se pravi Scholastiku pa Pilkeyju, in je Pilkey tisti videl in rekel, čak, to je vaš napisal, dajte, vam bom jaz naredil naslovnico. Tako da ta pasji mož, ki ga tle vzad vidimo, se pravi, prav to pasji mož, to je Dave Pilkey naredil, prav za slovensko izdajo, da imamo pač edina strešca, ki jo je v live postavil. Če smo mogoče pri teh medmetih, tudi se pravi, tukaj je spet, se mi zdi tukaj spet odvisno, ali so neki klasični medmeti, kar se mi zdi, da Asterix bolj operira z nekimi temi tako klasičnimi, medtem ko si pa tukaj Pilkey da totalno proste roke in že v teh medmetih pravzaprav prihaja potem zelo veliko nekih priredb, ker recimo on ima, ne vem, predmete, ki jih nekaj časa zvočno dela čisto onomatopojsko, potem ti pa začne noter zdaj sem s tem, ki se reka dotajčicem, hotel reči, zdaj uvaljivati, se smo tlele, neka stvari, ki te, ali so neki refreni, neki citati iz komadov, ali so imena, ki jih razdeli, tako da tukaj je tudi zelo veliko, pa seveda potem moraš gledati, jaz vsem, pri teh medmetih, sploh teh, ki so veliki, ki so čez pol strani, se trudim, da bi čim manj bilo za spreminjati, ker pač, da ima Marko malo manj dela. Recimo, mogoče, če tle povem, tudi kako je potem v tem bloku je v nekem 6., 8., 9. pasjem možu ima župana, ker smo ga že prej omenjali, da je župan in pa ga pa vidimo in ima na majici ali na klobuku ima napisan M. Pač mayor in jaz ti zgledam, jaz sem tlele napisal, ker ga v prvo, on bo župan Mario, tudi zaradi tega, ker je z naslovom, ker je bil Grime and Punishment, je bil zločin in kažin, smo rekli, da ga malo damo, kaj je na primorski konec, in zato, da pa Marko tudi ne bo treba vseh unih mejev brisati, pa žejev, risati. Je pa spet, tukaj ta specifika za razliko od sploh Asterixa, ki more biti, ki je zacementiran tam v francoski kulturi in potem v drugih, kjerkoli obiskuje, smo se mi pač že od začetka, to je bilo pred 21, 22 leti, ko sem prvega Pilkeyja prevajal, z Andrejem Milcem, urednikom tedanjem, zdaj Alenka Veler ureja že desetletje skoraj Pilkeyjeve izdaje, sklenila pač, da glede na to, da tukaj so res bralci najmlajši, se pravi, imamo 7, 8, 9 let stare, da tukaj gremo v popolno priredbo. Se pravi, imamo to srečo, da je tudi ta njegov Pikva, kjer se to dogaja in ta svet zelo tako, bi rekel, nedoločen, lahko bi bilo skoraj kjerkoli. Se pravi, parkrat je bilo mogoče takih, ki smo malo morali kaj zaviti okoli, ampak glih za to, da pride potem do pač enake percepcije pri slovenskih začetnih bralcih kot pri ameriških. Večkrat ste že omenjali te onomatopoetske zvoke, zato sem tudi jaz dala tole iz Graščine, recimo gor, en primer, kjer imamo torej njam in gric, hkrati za prehranjevanje. Zdaj, kot si omenil, Pilkey jih ima tudi kar malo morje, ampak do katere mere pa je smiselno sloveniti takšne zvoke? A mora vsak vuf biti hov? Če je pes angleški pes, ki je prišel. Vuf je pa res tok, vuf je meni se zdi pa res tok kulturno pogojena, da to moraš, naši niso, naši so hov, belsk, zalaj, renč, karkoli, ta vuf je, bi ga vsi pogledali model, Ja, mi smo tudi za Bach in mislim,
v Asterixu je velikrat bah, ne, in potem smo rekli, ne bo paf. Ampak je pri teh hrsk, mljask in grick, jaz mislim, da so to zelo taki dobri slovenski prevodi, taki, ki pač pašajo, no, mislim, v tekst enostavno. Čeprav niso taki, recimo Grici v bistvu malo hrvaški, ne, a veš, ampak smo toliko navajeni na njega, mislim, da je Alan Forda pa šljaf, a veš, recimo. Mi smo navajeni, ta mali ne. Laurič ful uporablja ta šljaf in je pol noter. Sam kle, mislim, da je bil tako, veš, da je bil en francoski pa en pravzaprav angleški zraven, da je bil kar tako manč, pa še en francoski in pa sem rekel, ajde, pa čist kulček, le tudi malo dvojezična, ne. Pa tudi pol sem pri sredini sem delal doktor Gric, je bil ta doktor Krok, ne, ker je ful bolj se slišal kot doktor Griz, a veš, pa, ne. Tako da, ja, ta Gric je, mislim, ja, se tam mali ne vejo teh zadev, ampak mislim, da prek imajo pa noto besednjakov. Ko vidim, da eni tam mali, ko sploh ne znajo hrvaško, uporabljajo neke hrvaške izraze, ki so jih dobili od staršev ali pa znotraj kulture, veš. Tako da, ampak moram reči, da jaz pa kle, enih pa nisem šel prevajati, če je bilo pa res noro grafično, a veš, da je bilo grafično ful lepo v zadju narejen, kakšen ta vuš ali pa kaj tazga, z dvojnimi voji in je bilo res tok, ja. Jaz ponavadi te, kaj še pač, ampak je angleško, ne, kaj vuš, ne, pač sam naredim, da une oje, ne, sam pač, da sam odreš, da je pa pol ti zbriš, pa še da je gor, ne, pač. Uno se da pol še kar lepo. Ampak tukaj so pa ponekod bili tok, veš, grafično narejeni, da je bilo prav šrafiran vsak a veš, znotraj teh linij šibanja in tako. Ja, likovno preprostejše stripe prevajaj. Vse pri Asterixu je isto, meni vedno urednik reče, zdaj Boris Preme, da pazi, to bo oblikovalec zelo težko napravil, ne. Kaj, če bi pustili tukaj original? In potem, če nam pač Francozi to dopustijo, pustimo kar original, če ne, prevajamo po svoje in v bistvu te vuš, točno ta vuš, ne. V-O-O-S-H je isto v francoščini kot v angleščini. Mi to potem na ta način spremenimo v U-U-Š. Nekako to še gre do neke mere. Če se pa ti zmišljuješ, ne vem, kaj vse bi napravili iz nekega medmeta, je pa to za onga, ko oblikuje dejansko, mislim, tako kot je Boštjan rekel, moraš imeti pa majstra, ki to izvede. Pa res je že to, da, veš, da to, da imaš v francoščini vuš, ne? To je anglizem znotraj, veš, francoščine, ne? Tako da že tam vidiš, da oni so jemali iz te kulture, ki jo dojemajo kakor stripovsko močnejšo, ne? In so pol kar pustili in pol pri teh je tudi malo tako. Zato se mi zdaj kle pri nas, da je tudi kakšen hrvatizem, ki je podoben odnos med Francijo pa Ameriko. Ja, mogoče je tudi ena ta stvar, mogoče glih pri teh pregadnikih edina stvar, ki še najbolj se mi zdi tako ameriško oziroma angleško zveneče izpade, so zmeri te eksplozije, zato ker je zmeri tam je kabum, kabluška, to, ne, ker mi nimamo tega, ampak pač tam je pa res tisto tako grafično ponovadi še ločen, da tam pač ne možeš, ne, pa reš pa kabumči ali pa kabum, kažbomf, ne, in te stvari, ne, sem pa tako, pač kdaj sem začel res oprezno to delati, mogoče, ker je bil 5. ali 6. Gatnik, ne, 4. profesor Prdo Kakac in na koncu reče, zdaj sem si pa jaz spremenil ime v Tinky Twinkle Trousers, ne, in je bil pol Zvončko Hlač Cingl, ampak to je bilo to, on je šel, ne. Potem se pa čez 5 knjig vrne in ima robotske hlače, ne, velikanske in ima gor svoj monogram TT, ne, in potem sem jaz Marko napisal, vse TT spremeni v ZC. Oprosti, LP. Da veš, ne, pa, če kaj tazga veš, potem malo tudi tako prilagodiš, da je lažje oblikovalcu, ne, tudi malo pa da še zmer vsebinsko v kontekstu deluje. Kaj pa glede teh, naprimer, ravno tukaj se mi je zdel zanimiv primer, ker imamo gric in njam, pri čemer gric mogoče spominja na, torej, na nek glagol na grickanje, ne? Njam pa je res malo bolj ta nom zvok. Ne? Kdaj se torej odločite, da je nek tak bolj opisen, kdaj pa mogoče nek tak bolj zvočen? Ne vem, mečete res tudi stvari ob tla, pa si rečete, to je bilo bolj tlink, kar pof. Dejansko je odvisno od originala, veš, prav vidiš, kad je tam muanč, pa že prav tako vidiš, odkot je prišel, kako je razmišljal, ne vem, francoski avtor, ko je to zdelo. Mal je vzel iz drugega jezika, mal iz une tradicije, mal je bilo onomatopoetskega in probaš dejansko tako prevesti, kot je, ne, noter. Ja, zato imamo mi tudi pri Asterixu ta slovarček, da se pač ne lovimo več, kaj je mljac, kaj je griz, kaj je
Njam, tudi njam, kadar Obelix nekaj grize, je njam, mljac in vse to. Pač. Hvala. Če lahko sam še pokomentiram, sam tale gric pa njam, ne, se v bistvu je super nekaj, najprej ugrizneš in šele potem pač je njam, ne. Tako da najbrž se tudi pač prevajalcem stripov dogaja, da jadrate skupaj z avtorjem in tekstom, ne, in sličicami. Kaj pa si recimo mislite o slovenjenju imen? Ta sicer ni vaša, ampak vas bom sem prosila za komentar. Našla sem namreč tole v lani prevedenem stripu in se mi je zdelo nenavadno, da leta 2024 prevajajo imena v Janezek in Anico, medtem ko sem šla pogledat, original sta Johnny in Anne. Tako da, ali bi se recimo vi tudi odločili za takšno rešitev, tale iz Čarobne hišice na drevesu? Tako kot rečeno, neodvisen je od celotne prevajalske strategije. Ne. Recimo jaz tudi vsa imena prevajam čisto zaradi tega, kar smo rekli, ne, pač mi pač hočemo to narediti dostopno mladim bralcem in smo šli v to, da pač prirajamo vse. Ne, in da potem, ne vem, en režiser pač v slovenščini postane en Boštjan Hladilnik. Ne. Pa, ja, ne, in ne vem, pa kaj bil... pa en komični igralec je bil Bojan Šemaršič. Kako je bilo ime neki pač ena italijanska starleta, ne, pač pri nas je pa ratala Katarina Počasi. Delaš s tem, ne, imeni tudi, tam sta Grega in Klemen, ne, George pa Harold, in pač ja, ne, pač se pravi, čisto odvisen od konteksta, ne, pač kot rečeno, tukaj smo lahko prestavali, ne, zdaj ne vem, ker sem delal kakšne druge stripe ali pa knjige, pač tudi mogoče fantazijske, pa ki so točno umeščene, ne vem, v nek britanski, ameriški prostor, tam si pač tega ne moreš prvoščati, ne, zato ker bo, to je bilo sploh, ko so mene pol pri ameriških bogovih, ne, zakaj je Zarja Večernaja, pa Zarja Jutrajnja, pa Černobog, zakaj so ostali, a ne, v tem zapisu, če imamo svoje, pač tam je bilo tako, pač oni so izseljeni v Ameriko in so si navzeli tam pač nova ta imena, ne, lokalizirana, ne, tam nisem imel tle, pa ja, mislim, če so vse, ne poznam pa toliko tega podrobno, da bi zdaj rekel, kaj je tle, ne, ampak... Če lahko samo pokomentiram, jaz bi tukaj vzela, recimo, šla bi pogledati v bazo Sursa, dobesedno najbolj pogosta imena naših novorojencev in bi sigurno prevedla Janezek, bi bil Luka, Anica pa Sara, Lara, ali kaj je zdaj najbolj popularno, nekaj v tem smislu. Ne bi šla toliko, mislim, oni so sigurno tudi svoj, zdaj ne vem, odkod je točno to vzeto, ampak na neki osnovi, ampak sigurno ne bi bil Janezek. Johnny pa Anne sta tudi že v angliščini malo zastareli imeni, po mojem. Ja, sej, zato... Ja. To je čas še, to je še čas, ko si srednji razred očitno lahko prvošel, ne, hiše s tratami od spred. Ja, čeprav gre za strip iz 2017. Ja, ampak ne, sej, če ni, a to je ta hišica, ki hodijo pol skozi čas, pa to je ful stara knjiga drugače, ne, predloga je pa starejša, po kateri je strip nastal, tako da ja. Ampak mislim, da bi se tukaj prevajalci lahko privoščili toliko svobode, da bi bil Luka, pa ne vem, Sara ali pa karkoli v tem smislu. Mogoče bi sam dodala, da je tako iztrgano iz konteksta težko tudi nekako pametno komentirati, no, ker mogoče je pa naprej ali pa nazaj kakšna besedna igra z J pa z A, pa je bilo tudi treba, ne vem, mogoče je bilo še celo v kakšni sličici naslednji ali pa kaj se jim tako taki malo domišljijski scenarij. Kad si recimo meni pač George Beard, ne, ki je ratov Grega Bradač, pa če se zavedam, da je George, ne, ni Grega, ne, ampak pač ti liku ne moreš dati Jurij Bradač za otroško knjigo, ne. Jaz bi komentirala pri Asterixu samo še ime Turbi kapitalizmus, ker pač Goscinny in Uderzo sta bila dejansko pred svojim časom. Mislim, doživela sta tudi v bistvu resnično to težko obdobje prebijanja skozi življenje s tem stripom, oba dva. In Turbi kapitalizmus je bila resnično neka kritika, ampak to ni dobesedni prevod, ne spomnim se več originala, res, mogoče ste ga kje našli.
ampak bila je pač domislica, mislim, da domislica mene in urednika, ali je bila samo moja, nekako ti pade ta lik na pamet, ta je pa turbikapitalizmus. Medtem ko v nekem prejšnjem delu je pa obstajal že koronavirus in potem so nas vsi spraševali, a je koronavirus, mislim, dejansko je bil pred koronavirusom, tem koronavirusom, ampak v stripu se je pa že pojavil, ne, tako da... Stari koronavirus. Zdaj, mogoče še vprašanje, glede na to, da si sama prevajala strip, ki smo ga poznali že v hrvaščini, pa zelo dobro tudi že v slovenščini. Kako je pa prišlo recimo do teh novih imen? Se pravi, Panoramix, Asterix, Obelix so ostali isti. Ostali pa ne. Zakaj? Ne, Rimljane smo recimo, ne vem, zelo smo šli na to, končnica je morala biti I ali us za Rimljane. Ne, in potem smo šli po karakterju lika prevajati in vedno je bil, ne vem, kaj si za bluzi, recimo. Mislim, šumnikov seveda ni smelo biti vmes pri Rimljanih, ampak ne vem, bil je kaj si za bluzi, kaj si z Norus, ne vem, take domislice, ko ti pač padejo enostavno glede na karakter lika. In tukaj nismo šli ne po Francozih, ne po Hrvatih, ker dejansko, če primerjate veliko teh prevodov imen, imajo in Nemci povsem svoje in mislim Angleži, čeprav Angleži zelo radi ponovijo kar za Francozi, no. Oni so, kako bi rekla, prvi, ko bojo ponovili ime, ker mogoče, mislim, ne vem, ali se jim ne da, ali jim ni, mislim, jaz pa vedno delam na tem, da bi bilo ime, da bi delovalo v slovenskem jeziku in da bi se skladalo s karakterjem. Saj, kaj pa glede na prejšnje slovenske prevode, slovenska imena, ki so že obstajala prej? Tukaj bom težko komentirala, ker jaz imam veliko spoštovanje do gospoda Bergerja, ki je prevajal prvega Asterixa za drugo založbo. Enostavno je bilo rečeno, da je Kužifiks politično nekorekten in potem je nastal Idealix. In bilo je še veliko takih menjav. Recimo potem se je pa na novo pojavil ta Delamarix, ki je najprej dobil nek ribifiks, ne vem kaj že. Ime, mislim, ni ga dal, to ni gospod Berger tega slovenil še, ker še ni prišel ta strip na vrsto, ampak ko je prišel na vrsto, je bilo pol vprašanje, stvar je bila že v tisku. Sred noči je klicala prevajalka Kristina Šircelj, če lahko tisk ustavijo in dajo Delamarix, ker se je ona zmislila Delamarix, ker bo to v slovenskem prostoru seveda nekaj, kar bo užgalo, ne, mislim. In isto se mi včasih, mislim, kakšno stvar zadnji hip spreminjamo, ampak tako pač je, pridemo do boljše ideje in želimo, da je strip zato boljši. Po mojem te ful, veš, vsi po Vinku sprašuje, zakaj Idealix, pa zakaj vse Rasturix, ne? Mislim, da to sta oni dve zadevi, s katerimi se imeli ljudje pojavljati največji problem. Sam to si itak zamenjala, preden si ti prišla v to ekipo, se mi zdi. Ja, to so zamenjali že prej, čeprav Abra Cursix, se pravi vse Rasturix oziroma Ata Obix, še vedno ni v slovenščini pravilen prevod, ne? Ker Abra Cursix je nekdo, ki ima kratke roke, ki ne more, mislim, zdaj, ali imeti nadzora nad vsem, seveda nad to galsko vasjo, vedno se vsi stepejo. In zelo težko je bilo najti to, mislim, dobro, zdaj ne govorim o svojem imenu, ampak tako so se pač odločili prejšnji prevajalci, no. Zdaj pa mogoče res še en primer iz, pasjega moža, kam si mi ga že spravil? PowerPoint, ne. Jaz bi mogoče samo omenil še pri teh imenih, a veš, ko smo lih pri njih, da vletim, ker nisem rekel še za greščino, ker tam je pa tudi ful hecna kombinacija, a veš, nekih teh imen, kot so Herbert pa Marvin, ki so že v francoščini čudna, pa neka malo starinska, pa malo taka imena, ne. Pa imaš ena imena, ki so ful domača, pa je tam en lik, ko mu je ime Jean-Michel, a veš, ker je res tako najbolj pa smo dal Marjan pol ime, ker je bilo res tako ful lušten.
In pa imaš nekaj imena, ki so pač tudi, veš, kot Terra Amata, ko so že v francoščini tako malo eksotične, pa pol pustiš. Najbolj hecen je pa bilo ful dobro, da smo sodelovali pri drugem delu, pa v bistvu že pri prvem delu mi je Ana Barič modro svetovala pri prevodih, ne, je bil pa ta Zedoto Maximus, ker živijo ta vas, ker živijo ti zahojeni zajci, ne. In smo oba tam ugotavljali, kva to je, pa so gledali angliški prevod, je bilo Zoo Maximus, pa kaj je to, kaj če ima to medveze, ne? In je ponovno ugotovila, da je to premetanka za miksomitozo, za neko kunčjo kugo, ne? So pol okej, in pa so dala kužen kunc, ko so res taki na horuk zajci in se mi zdi, da tam je bilo tako ful na mesto, no? Pa kar sem mi še ful hvaležen je, ker tega tudi nikjer druge niso v redu prevedli, je bil ta Gro, ne? Ki je v zlatih časih ta najbolj priljubljena pošasten lik, ne, ki so ga vsi prevajali kot Gro, ne, v hrvaščini pa Buc, ne, in sem prišel, po čem je to zdaj fora, ne, pa je rekla, Ana, ja, to je pač Gro, da je malo debelčkan, ne, da je tako, ampak da to je pač, ne ponavljaš tega v slovenščini, rečeš Buc, ne, ampak rečeš knedl ali pa bajsi ali pa nekaj in pa so do tega knedla prišla in res tako vidim, da se je prijel, ker so tako vsi tam mali knedl, Jaz sem velik imen v bistvu dojela, ko sem jih na glas izgovorila iz francoščine. Ne? Nekaj izrečeš, abrakur six, mislim, kaj je to, dobro, x odbiješ, ampak abrakur dobiš kratke roke, že tako je, mislim, naprimer zdaj, če izhajamo iz tega. In isto za vse Rimljane, za vse druge like, ki se potem pojavljajo v novih delih, sem si mogla včasih prav na glas izreči, kaj za ena zloženka je zdaj to. Ne? Čeprav na srečo obstajajo tudi na internetu dobre študije Asterixa, kjer so ta imena nekako že objasnjena, razložena in tudi najtežja mesta v prevodu so izpostavljena. Tako da. Ali torej, preden greste prevajati, ne, ker vemo, filmski prevajalci so ponavadi še slabše plačani in dostikrat prevajajo kar direkt. Vi verjetno preberete knjige v izvirniku, preden jih greste potem prevajati, ali? Si raj dal mikrofon naprej? Ne, jaz sem srečen, ker tle nisem, ker tle je založba velikodušna in nimam sam prevod, ampak imam tudi priredbo zraven v pogodbi, tako da nismo še na jaku, ne, ampak okej, ne. Tako, mislim, ne, je seveda prej, ne, se je treba, ne, ker drugače se ne moreš loditi, tudi kljub temu, da je to zdaj že ne vem, kjer 25 ali 30 pilkjev sem prevedel, še zmer si najdel vsake toliko časa malo obrne, kako on te svoje besedne igre dela, ne, in na kakšen način dela forice in moraš potem delati, ne vem, tam v četrtem opasimu može biti tako, ko imaš ta napis, en napis, ki ga premeče v drugega, ne, in tisto, če bi jaz ne bi gledal, šel sam premeče, pa obrneš stran, pa pasi moš odbija pol napisa in dobiš tretjega, ne, in je tam meni se zdi, sem se začel zabijati z glavo v steno, toliko časa ni žena prišla, rekla, da ne rabimo novega okna. In pol sem nekako, ne, pa jemneš papirje, pa une stare papirje, pomis pa če čkaš gor, pa ide, ampak ne, ja, ne, definitivno prej preveč, tudi glih zaradi tega, ne, ker je dostikrat tako, da imaš na začetku nekaj zasejano, kar ti kasneje potem pride noter, ne, in da ne spreminjaš vsega pol, ki je že narejen na pol. Kaj ne rečem, tukaj se čist, mislim, strinjam, ampak res je recimo problem včasih, no to bi izpostavila, to, kar si ravnokar omenil, da se za eno samo sličico 3 dni razbiješ glavo ali pa cel teden ali pa mislim za eno, ne vem, za eno frazo, kako bi bilo, no, recimo, to je včasih ono, ko ne veš sam sabo, mislim, srečom s pomočjo urednika, potem to nekako rešimo, igramo se toliko časa z besedami, da pač dobimo nek dober pravi prevod. Kaj pa ti, Izar, vemo, da si povedal, da si na začetku direktno prevajal, ne? Ampak zdaj verjetno prebereš prej. Zdaj vprašanje, kakšne honorarje si daješ? Ja, točno to. Ne, veš kaj, mislim, pri meni so to res toliko ljubiteljski prevodi, a veš, mislim, da je tako pol tega niti sam sebi nisem plačal, pa je bilo potem pač plačan prek drugih stvari, ki so bile lahko na ta račun kakšne dogodke ali pa tako.
Tako da mislim, jaz to pač, ker je to pač itak na pol moji založbi, ne, na pol pri grafitu, sem itak fan tega, tako da sem zaradi tega že prej prebral, ne, ker ni hit job. Zdaj, če bi bil pa hit job, pa vprašanje. A bi šel res prej prebrati, da bi sam tako gremo sam čim hitreje. Aha, to gremo nazaj popravljati, ne vem. Se nam bom pogruntil, da je bilo v originalu besedne igre. Zdaj, kako pa je naprimer pri pesmih? Ne? Recimo konkretno pri Škucu so Super Paradiž od Ralfa Koniga prevajali tako, da je potem ta moški, ki je bil očitno iz Nemčije, v nekem trenutku na TV-ju gledal nekaj, kar se je potem slišalo kot pesem Jana Plestenjaka. Zdaj, pri otroški pesmici, kot je ta, tvoja, si verjetno imel to osnovo, ki je v angleščini enaka, pa pravzaprav v slovenščini ni pravega prevoda. Ja, verjetno. mislim, so te, recimo tukaj zdaj ta primer je ta Stinkle, Stinkle, Little Fart, ne, je pač to direkt vidiš, ne, Twinkle, Twinkle, Little Star, ne, pa čakaj, sveti, sveti zvezdica, se mislim, da ta stare, mislim, ta mlajše generacije tudi to prepoznavajo, ne, ampak pa, ko se grudil kako, a ne, in s čem, ne, ideja je bila smrdi, smrdi, prdec moj, ne, ampak tle se pa, veš, ful bi hit se mi zdi, da bi lahko kdo zahaklo, pač, da so šel na angelček moj, ne, ali pa kaj tazga in dajmo ne drezati tam, kar ni treba. Ne, pač, če imaš dobro, in pa sem tako gruntal, ne, in sem rekel, kaj pa ta ringa raja, ne, itak je že tam priteče, ne, in imamo priteče, ne, in je tukaj pač črevce mi, hlače mi priteče, ne, se pravi, ostane, ne, se pravi, driskica prihaja, črevo mi razmeče, ne, mogoče, če pogledamo naprej naslednjega še, kaj pa, recimo pa ta, ne, a že pa take me out to the bathroom, take me out to go poo, ne, se pravi, take me out to the ball game, ker pač Slovenci, pač glede na to, da nismo domači v bejzbolu, ne, ponavadi ta take me out to the ball game poznamo sam takrat, ko Bill Murray čist pijan tlele od ajdove vodke prepeva ob harmonki take me out to Slovenija, ne, take me out to Ljubljana. In tukaj pa bilo recimo, ne, in sem tukaj zdaj kako, ne, in pa pravzaprav pač pogledaš, koliko imaš teh nekih okvirčkov, ne, in kako bi razstavil pesem, ne, in tukaj tle bila pa sem rekel nič, ker sem tukaj sem rekel, če imamo Kekčevo pesem, ne, až po čemu ne bi še Kakčeve. Ne, se pravi, in iz tega ratal pol, kdor smrdečo drisko kaka, gre po svetu rjavih nog, če stranišče bo zaprto, pa polulam se na drog. Jaz pa puknem in pokakam školko desko in še tla, v eni roki nosim kakec, v drugi pa papirčka dva. Ne? Ampak, svet, pa mogoče sam še za nazaj, še enega čist na hiter. Ali ne se kakšni so, recimo, ne, if you're happy and you know it, je bilo preprosto, ne, če si srečen, se pokakaj na vas glas. Tle je bil problem recimo pri temu drevku v Jevšku, ne, kaj pa vzel, on ga je prevedel kot Barky McTreeface, ne, po teh internetnih memih, ga je naredil, in je vzel Frosty the Snowman pesem, ne, in tudi od spod pol napiše, ne, dajte pa zdaj vi tole otroci zapet na melodijo pesmice o Snežaku, ne, in zdaj ni, in pa sem tuhtal, kjero kaj, kam o falotu, ne, in itak mi je huda mravljica prišla na pamet, ne. In pa sem pač čist sploh pozabil, kaj on tam govori, gledal sem, kaj se dogaja na slikah, pač ja, na približeno vsebino, in sem pač gledal, kaj od hude mravljice, ne, lahko porabim, ne, in je potem bilo, da je bil vejevšek drev, ko je pošastno rogovila, mu roka močna hrastova je vsako stvar razbila, in kamorkoli je prišel, so vsi pred njim bežali, ko paglavci poredni so po konci ga držali. V močvirju skrival se je čar, ki paglavcem dal močje, da so vejevška z mislimi vodili čez območje. Oj, drev, ko ti neš razbijač, le kaj si naredil, naj sliko gib pokaže nam, kako si vse razbil. Seveda, to je čisto res, kaj mesto se šopiri, naj hiša bo blok tovornjak, vse drevko razčetveri. Ne. Pač gledaš in greš iz nule ven, ne, pač jemljaš, ne, zato ker pač, če bi šel jaz unga Frosty the Snowmana, ne bi pač mulj, nekaj sem, kaj je to, kaj ni forice, kaj ni zdaj pojemo, tle pa, že jaz pa zdaj pridem na šolo in tam mali pol zraven uno Kakčevo pesem pojejo, jaz se prepovedujem, pa zraven recitirajo, pa pojejo, ker jih že znajo na pamet. Jaz bi isto rekla za pač Gosenin in Derzo sta zelo anahronistična, mislim, rada ima ta anahronizme. In tukaj sem enkrat dobila na svoj prevod zelo
jaz bi rekla, grdo kritiko, ker smo uporabili neko slovensko verzijo, da smo pač one fante, mi fantje in tako naprej. Mi smo vzeli neko slovensko narodno, mislim, tisto v glavnem. In na kraju sem dobila kritiko, da pravzaprav smo preveč, da bi morali ostati v tem originalu, ampak v originalu ni bilo tako, ne? Tako da tukaj so se Francozi strinjali, dobro, super je, ne? Vi ste dali slovensko narodno, ker dejansko ste si tudi Goscinny in Uderzo vedno, mislim, zmišljala neke sodobne pesmice, ki pač seveda v času antike in antičnega Rima niso obstajale še. Tako da tukaj s tem prevodom ni bilo v stvari v bistvu nič narobe. Problem je bil v tem, ker pač kritik ni bral originala, ne. Jaz bi tukaj to rekla. In tukaj dosti tega, mislim, jaz se zelo z Boštjanom strinjam, da se gre na slovenjenje, sploh ko gre za literaturo za otroke, da otroci to prepoznajo. Obenem pa tudi odrasli, no, mislim, ker Goscinny in Uderzo nista samo za otroke publika, sta za otroke seveda, ampak sta tudi za odrasle, ker pišeta veliko stvari med vrsticami, ker na veliko sličicah sebe prikazujeta, druge javne osebe, politike in tako naprej. Tako da tukaj, mislim, je bilo treba zelo se temu prilagajati, no, kaj sta one dva mislila, ne kaj je mislil tisti, ki je bral prevod, ni pa bral originala. Sej, kaj se vam pa zdi, da je potem v teh primerih, ker Lucky Luke je nekako tudi še vedno smatran kot strip za otroke, se je pa v zadnjem času začelo pojavljati to, kar se mi zdi, da prej ni bilo, in sicer, da tukaj imamo angleško pesem, kljub temu, da gre za slovenski prevod. Ja, ampak če imaš ti angleško pesem, gledati od originalno, v francoščini očitno že med francoskim tekstom bil angleški tekst, ne, tako da pač ja, to pustiš, čeprav mogoče bi ga vsaj popravil, da bi bil v angleščini prav, da bi bila dva geja, ne, da ni get along little doggies. Jaz bi sam za Lucky Luke smo dobili izrecna navodila, da ne smemo sloveniti nobenih imen, ki so angleška. Se pravi, mislim, dobro, bratje ne bojo brothers, ampak bojo bratje Dalton. In tudi za vse druga imena. Recimo Calamity Jane, jaz sem imela 5 super slovenskih imen, ki bi šla v naslov. Ne vem, zdaj, da prvega iz glave potegnem neka razbijaška Jana, oziroma ne, bilo je celo nekaj s hudo uro v zvezi, ampak enostavno nam niso dovolili tega. In zato so tudi te pesmice, ki so pač v angleščini, ker Lucky Luke je iz Divjega zahoda, so ostale v angleščini, zato da ostane nek malo pristnega tega pač divje zahodnega duha. Jugoslovanski prevod je, tam so vedno prevajali, vedno tudi na koncu, ko hodi ta talični tom, ko je tudi preveden v Sončni zahod, vedno poje, jaz sem usamljen kavboj, ne poje tega, I'm a poor lonesome cowboy, ampak po mojem so tudi presodili, ne vem, da so takrat bolj poznali ta angleški original Francozi, kot pa ne vem Jugoslovani, da so se bolj znašli v uni referenci, da Jugoslovanje pa pač rabo prevod. Tukaj bi mogoče eno anekdoto o Vasi povedal, ravno s temi stvarmi, ker mi smo imeli na faksu, ko smo si delali, ko smo si organizirali prevajalsko literarne delavnice in je na eni tudi Vasja predaval in smo delali in pač zvečer, ne, itak se odpre pivo ali dve, ne, sediš zunaj, debatiraš in mi itak smo vsi fanbojali okoli njega, ne, pač človek, ki je naredil Monty Python, ne, in vse drugo in razlaga, kako je on, ne, v Life of Brian, ne, kako zdaj ta romani Ite Domus, ne, kako je on zdaj to tuhtal, ne, se pravi to iz latinščine, se pravi latinščina ima to specifiko, zdaj slovenščina nima te slovnične specifike, kako narediti to, genialno rešil, ne, tako genialno rešil, mi ga tako gledamo, pa tako, jaz rečem, sem se v originalu s Angleži tudi kar v latinščini stil, se bi lahko pustil, ne, tako,
Fak pa res. Ne, ampak je pa vse, pač se je tudi funkcionirala, ne, ampak pač ja, kdaj mogoče čist preveč že sami pol začnemo razmišljati o tem, kaj vse moramo narediti, ne, da bi čim bolj olajšali. Malo pozabimo, da se mogoče tudi v izvirnikih kdaj bralci matrajo z določenimi stvarmi, ki jih avtorji noter dajo. Ja, jaz bi tudi samo še to dodala, da nam je prva slovenska lektorica, s katero smo sodelovali takrat pri Asterixu, nas je spraševala, zakaj ne date zvezdico pa podtekst, ta latinski napis oziroma latinsko izreko, kakorkoli že. In smo rekli, ne, mislim, ker tukaj je v tekstu latinsko in tukaj je to tako je, tako mora biti, tako deluje. In isto pri Lucky Luku, mislim, da. Zdaj, mogoče skočimo res še na en primer iz Asterixa. A ste v Asterixu, samo vprašaj, a ste kdaj imeli kakšno, da ste jo čist ponašali, ker sem videl z Matejem, ko sva delala v Šnofija, v Emoni, ne, so imeli kletvico pol, ne, so rekli CCC kosmatih. Ne. Če niste, ponudimo za kdaj, ne. Odlična rešitev, ampak mislim, da teh CCC kosmatih še ni bilo. Lahko damo, šenkamo, za božji lov. Hvala. Hvala, Boštjan. Zdaj, na začetku ste nekaj že omenili glede živega govora, glede kako bi mogoče kdaj torej pri nedoločnikih in podobno krajšati. Pa me zanima konkretno, vsi verjetno izhajate iz nekega bolj osrednje slovenskega govornega področja in mogoče se, če recimo dam čist primer iz filmskega sveta, v osrednji Sloveniji na Gorenjskem je bil blazno popularen film Prhostar, ki pa na primorskem in vzhodnem delu države ni bil tako dobro gledan, ravno zaradi tega, ker so bile mogoče nekatere šale tudi zelo specifične za tisto govorno področje. In zdaj, če uporabljate osrednjeslovenski pogovorni jezik, se kdaj bojite, da bo mogoče ostala Slovenija tega ne dobro razumela? Ker to tukaj, naprimer pri tem konkretno ta iz Asterixa in Grifona, sem se spraševala, glede na to, da so, ja, pač je požirajo, kot tudi v samem tekstu tudi rečejo, da je če ne bi mogoče tudi tukaj pritičal temu kakšen dialekt, da bi mogoče vsi te govorili z nekim dialektom, ker dialektov pa v slovenskih stripih res praktično ni. Deva iz Devina recimo je v tržaškem slovenskem dialektu, pa v zadnjem, v Novariolu številka 10 se neka mešanica primorščine z vseh koncev pojavlja. No, kakšen je bil pa tukaj premislek? Pa Karolina imaš, ne? Pa Karolina, jo, se pravi čujem, ja, goriščini. Bonifacij v Šnofiju, kaj kabedanc, tudi gorenjsko točno. Mislim, jaz sem tukaj izhajala iz originala, ne, ker če bi pa tukaj še že te eji obrnjeni otežavajo branje bralcu. Če bi pa tukaj še nekaj pretiravali z nekim dialektom, bi pa to prišlo, ne vem, mislim, nepredstavljivo, ker tudi Gosini in v Drzoni sta nikoli nista pretiravala s tem, pač kar se teksta tiče, vedno je bil dosti knjižni jezik, no. Ker nista, mislim, ona dva sta se bolj igrala s tem, da obračata črke, da dodajata neke oje, eje in pri imenih sta se največ igrala. Pri dialektih pa pač nista šla to. Ker bi se ravno... Znotraj francoskih, a veš, da kadar grejo dol na jug Francije, vem, da tam drugače govorijo, pa pol, ne? Ja, če si ti v Toulonu ali pa prideš v Marseille, je to popolnoma en drug. V Toulonu ti je še vedno nekako uj, ampak mal že vleče na ue, ko pa prideš v Marseille, ti je pa ue. Ampak to se spomnim, da je bilo v Asterixu, da to so imeli, ki hodijo naokrog, pa ko je prvo ena, ki pride vsi iz onih prejšnjih delov k njim, pa vsak govori nek drug dialekt. Ja, to smo nekako poskušali pač v primerih, ko so nam to dovolili in ko se je to dalo. Jaz sem to srečo, da je urednica porodu Korošica, tako da me je parkrat za neko stvar mogoče, ker se mi je zdelo, da je pogovorno dosti znana, da je povedala pač, da to ni znano, ne? Se pravi, da imam zunanji pogled na ta neki osrednjeslovenski gorenjski jezik, s katerim sem rasel. Kdaj kakšno frazo, ki sem mislil, to bi bilo pa super, pa pač, ja, ne, ampak le, pač
To ste vi tam govorili, prvas, ne, one 4 bajte. Prav, pa mogoče še za konec z moje strani, ker vidim, koliko je že ura, pa da ima vsaj tega še, to vprašanje še obdržati. Nisem bila pravzaprav niti pozorna na to, dokler smo imeli ravno na junija na vrtu Društva slovenskih književnih prevajalcev debato in je nekdo omenil, kako seveda so lahko nekatera prozna dela krajša ali daljša, če so v slovenščini glede na izvirnik. Kaj to pomeni konkretno za strip? Ker, naprimer, če pogledate katere od, se upravičujem, slabo izvedenih stripov, konkretno zdaj mislim na Erasma Predjamskega, ki je bil sicer narejen pred 6 oziroma 5 desetletji, tam je recimo zelo slabo postavljen noter tekst. To pomeni, da so oblački lahko enako veliki, ampak v enem bosta 2 besedi, v enem pa 12 besed. In to pač zgleda grozno, ker potem nisi prepričan, a je potem ta človek naredil tako velik zamolk, da mora biti neka tišina, ali kaj to pomeni. Koliko recimo, se pravi, prevod, če je daljši oziroma krajši od tega, koliko to vpliva? A morate torej paziti na velikost oblačka tudi, ko prevajate? Mislim, da za francoščino to medve lahko poveva, da ko prevajaš iz francoščine, dejansko ti odpade nekaj 20% teksta, ne? Ker francoščina ima ogromno teh členov in ko to prevedeš, moraš najti neko besedo, neko obliko, neko pač daljšo neko varianto. Meni velikrat pravzaprav pomaga urednik s tem, da me upozori, glej, zdaj, ali to ne bo šlo v oblaček, ker jaz prevedem, ne vem, na predolgo, ali pa to pa zdaj ni dobro, ali pa postavitev, recimo vrstni red, kakorkoli, bi moral biti pa tak, da bo lepo šlo v oblaček. In ja, gledamo na to, kako gre v oblaček, seveda. Ful je to, kar smo tudi zadnjič že govorili, ko smo imeli nazadnje ta pogovor, da je ful je te korekturne faze, ko greš čez, pa vidiš, če je ponekod font ful manjši, ker recimo, če je ponekod font ful manjši, kot druge, to je v stripu recimo znak, da nekdo potihem govori, ali pa da ful gostobesedno govori. A veš, lahko imaš ti to tako, ampak je to znak dejansko čist čuten in če je normalen tekst in je majhen, ful čuden izpade. Tako da zaradi tega res na koncu greš večkrat čez, da vse te poloviš, pa kako se delijo besede, pa vse take stvari. Lahko tudi da spremeniš besedni red zaradi tega, da ne pride do kakšne delitve. Ampak imaš kakšne takdaj pilki med oskrat, tako da kdo nekaj govori, pa se pa drug oblaček čez, ne, ko ga nekdo preglasi, ne, se pravi, tam moraš tudi pogledati in to spet, ja, pri korekturah vidiš, reč, aha, super, da je tlele še, ne vem, 2 zloga potrebujem, pa si nekaj izmisliš, da daš zraven za to, da ali pa podaš, ali da je, ne vem, še že itak kupije A, da je še 3 A-je napiš, da vizualno pride do tja, ne, da je pač logično pol deluje. Ali pa pri teh oblačkih, ki se prekrivajo, recimo v slovenščini treba paziti, da se bo nadaljevanje tega teksta sploh razumelo, ne, mislim, ker ne moremo zdaj krajšati pa oblačka in se sploh ne ve, o čem se v oblačku govori. Tako da, ja, vedno je treba na to formo in pač besedilo oboje hkrati paziti. Ja, jaz se hotel sam reči, ne, ti, sorry. Eno dodatno temo sem. Okay. No, na to temo recimo se mi zdi zelo zanimiv. Italijanski prevodoslovec Federico Zanetin tako elegantno poimenuje prevajanje stripov kot neko posebno omejeno svobodo. Ali pa svobodno omejenost, no, in se mi zdi, da na nek način lepo povzame vse to, da kaj je treba vse paziti, kaj opomenja in ravno zato ravno to prinaša neko drugo svobodo. Ena stvar mogoče, ki se mi ti zdi, da je tudi pomembna, pa se nismo dotaknili, je pa usklajevanje z vizualnimi elementi. Ne? Se pravi, ti, ki prevajaš leposlovje, ki imaš besedno igro, imaš zelo proste roke, če imaš besedno igro, da kako jo boš lahko po svoje zapeljal. Tukaj, ki imaš pa pol na risbi dodano, ne, se pa praskaš. Ne? Se pravi, tukaj je to spet nek dodaten del pač neke jezikovne inovacije, ki ga more prevajalc imeti. Jaz sem v temu
ta zadnjem, ki mislim, da je bil tam gor ta v 20 tisoč boh pod morjem, ne, on je neka štacuna, kjer je beach, piše gor, ne, in pod črko C, ne, se skrivajo te bolhe, ne, so they are under the sea. Ne, there's 20,000 fleas under the sea. Ne, in ti so meni se tudi Zelenko debatirala in kako in pol na koncu tam smo dali, da pač je bilo pol vse za obalo, ne, je bilo še tako pravzaprav, ki je bilo na koncu risbe, tisti okenček, se pravi, nisi mogel na začetek dati, ne, si mogel besedo, tako vse, da je bila pol trgovina vse za obalo in smo šli na uno, itak smo mi srečo, ko se po telefonu pogovarjata, pa malo interference, ne, potem privzameš, ne, so pod ojem, ne, oni so pod ojem, kje pod morjem, ne, in neke te preskoke. Ne, včasih je pač nekaj, kar bi v prozi zlahka rešil z neko sorodno besedno igro, tukaj teba pač te ilustracije držijo za kravateljci in ti ne dajo dihati. Ja, jaz se tukaj popolnoma strinjam. Mislim, mi smo tudi imeli recimo nasedlo barko in potem kako ko pač te pirati v Asterixu, ki se vsakikrat pojavijo, kako so poimenovali svojo gostilno. Zdaj točno se ne spomnim, ampak s takimi malenkostmi v vsaki sličici je ogromno dela. Zdaj lahko lik pogleda v neko smer, nekaj vidi, nekaj visi recimo na žeblju, metafora v francoščini je iz tega žeblja. Kaj narediti zdaj v slovenščini? Ne? Če želimo ohraniti metaforo, če želimo ohraniti pomen in pa skladno s sličico, ker sličice ne moramo na novo narisati. Izar? Da. Da, v redu. Potem pa, veste kaj, tole moram pa vsem tudi še vprašati, ker si zdaj že omenil. Zanima me, koliko novih besed ste si mogli sami izmisliti v tem, ko ste prevajali, ker imate vsi zelo raznolik in bogat beseden zaklad, pa bom začela kar z Boštjanom in s temle, kar sem jaz recimo na delavnicah optičnih igrač vedno otrokom govorila, da je ali flipbook, ali frcoslik, ali slikofrc, ali folioskop kot optična igrača, potem pa odprem pasjega moža, pa piše slikogib. Ja, fliporama, ne, je bila v originalu, se pravi, ne, in sem pol, ne vem, malo sem gledal, kaj bi iz tega, ne, pač iz gibanja slike sem pol prišel v tega. Mogoče to, če bi kasneje po enih 10 gatnikih, mogoče že kakšno drugo tudi, ampak takrat je bilo, ampak ker je bila spet fora, pač tega, da je ta flip-o-rama imel ta O na sred, ki je bil ponovadi ločen, se pravi, je bilo treba nekaj s tem ojem delati tudi, a ne, in ga potem se pa zdaj v zadnjih knjigah se itak pa izmišljuje in dela neke pač aluzije na ta flipov-rama, pa ne vem, kisorama, pa ne vem, vse ne si delaš noter, pa od ne vem, v ta prvem gatniku itak Whoopi Kašen, ne, ki ga nismo imeli, pa takrat je pa ratov prdo polštar, ker smo rekli, da Peterletka bo mogoče tam mali navjo štekal. Ne, pa recimo, spet to, pač Whoopi kaže, se pravi prdo polštar, ne, ok, je aliteracija, ne, pa spet pač tle ne može reči blazina, ker je premalo pobalinska beseda, a ne, se pravi pač besed tlele, mislim, da je bilo izmišljenih od, pa mislim, da ta sipi kaps so ratali srkci, pa ja, tega pa tudi sploh. Tako da ja, besede kar nastajajo. Kaj pa ti, Špela, ti si verjetno predvsem, kot si že omenila, no, pri imenih to dejala ven, ampak... Ja, mislim pri Asterixu pri imenih, ampak ne vem, pri drugih stripih smo si pa ravno tako zmišljevali, recimo pri Merlanu, razne sire, kako bi dobro delovalo v slovenščini, ker je tam vse smrdelo po siru, pa mislim, ogromno enega kreativnega dela je tukaj, no, izmišljevanja novih stvari, seveda, okolikor ti besedilo, sličica in pa kritiki iz tujine to dovolijo. Se mogoče spomniš, kakšne besede? Ne, toliko jih je bilo, mislim,
prav nobene ne bi posebej izpostavila. No. Ne moram, ker bi naredila krivico drugim. Kaj pa ti, Izar? Mislim, da se predvsem ne vem, če zelo so bile zabavaš kakšne. pri teh besedah. Ja, čeprav ne vem, če so bile kakšne, mislim, predvsem so ta imena tako, ala kužen kunc pa tako, ne. Drugače je bila prav kakšne nove besede, ja, bolj za taki izrazi, tako kot ima Boštjan ta sliko gibal pa tako. Drugače pa niti ni, da bi bile kakšne ful nove besede, no, se mi zdi, pri grščini. Ja, jaz če primerjam, sem za Martina ful več besed mogel si izmisliti, no, v slovenščini, kot recimo za pilkija. Katero bi pa tam izpostavil mogoče? Tam je bilo vse, kva smo imeli od neživcev za te zombije njihove, ko so bili niso bili zdaj sem pozabil že sploh, kako so bili že v izvirniku do tudi nekih vršakovine, krvovolkov in vseh teh stvari, pač sploh fantazija je pa itak, ne, pač tam pa lahko sam začneš lepljenke delati iz slovarja, pa gruntati, kjer se ti najbolj domače sliši. Okay, ima kdo v publiki kakšno opombo, komentar, vprašanje? Ja, hvala. Aha, najprej čestitke vsem za nominacijo, potem sem pa kot pač klasičen filolog nisem mogla kaj, da ne bi pomislila na tisto sceno, ko je Boštjan pravil o tisti sceni iz Life of Brian, ne, pač napačen, mislim, stavek, ki je v latinščini napačen in potem pač ta rimski centurion, ne, v bistvu potem zahteva od njega, no, kaj je to za ena oblika, no, sklanje, ta samostalnik in tako naprej, ne. In to moram reči, da se meni zdi, da dejansko za tiste pač, ki smo se učili latinščino, recimo še mogoče pred 20 leti, ne, je to pravzaprav skoraj nujno, da ostane v latinščini, ker to je način, to je dejansko način poučevanja. Jaz sem se tako smejala, da sem skoraj s stola padla, ko sem gledala pa je prvič to sceno, ker je namreč stvar v tem, da je ravno pouk latinščine izgledal točno tako. Recimo mene je moja mama učila latinščino in ona mi je ful ta drill, ne, tako pač za vsako stvar, pa ne vem, glagol, če se bo tam nek glagol, pa ne vem, to je od glagola, ki ima take oblike, pa potem pa to je, ne vem, tretja oseba singulara, indikativ, perfekta, aktiva ali pa kaj takega, ne. In v resnici se mi zdi, da je ravno duhovitost te scene prav v tem, da to je v latinščini, ker to je ta pristop, ki se je uporabljal prav pri latinščini, medtem ko recimo pri kakšnih drugih jezikih pa ne. Sem hotela pripomniti. Mogoče, aha. Jaz sem mislila še nekaj vprašati, glede na to, da gre za serije, me zanima, koliko je pomembno, da to prevaja en prevajalec ali pa ena skupina prevajalcev, koliko se lahko recimo tukaj vmes prevajalci menjavajo ali ne? Mislim, za vse. Jaz mislim, da sem imela največ menjav, no, tako že od gospoda Bergerja naprej. In potem, ko smo pač trije kolobarili, kako bi rekla, bili drugemu urednik in nazadnje pač smo se zdaj pri založbi odločili tako, da jaz bom prevajala Goscinnya in Uderzoja, to, kar še ni bilo prevedeno v slovenščino, ker sta v bistvu tudi jezikovno in drugače, mislim, najbolj zahtevna. Vse, kar je bilo za njima, ne, pač ta serija Asterix seveda gre dalje, to je blagovna znamka. Tukaj nimamo pač kaj, ampak ni več istih zahtevnih fint. Tako da smo se odločili, da zdaj, kolikor bomo šli naprej, in meni je to zelo všečno, da Goscinnya in Uderzoja, da sem obdržala nekako. Vse, kar je drugo, je, če imam čas. Ja, jaz sem tudi sreča, da to so take kratke stvari, ne, ki so pač, če tako gledaš, je vsaka knjiga skoncentrirano teden dela oziroma še ne. Je pač ni nikoli težav s tem, ne. Mene je bolj strah, kaj se bo zgodilo, ko bo Martin napisal
naslednjo knjigo. Po kolenih hodil do hvale, pa prosil sneti, da ja, še tega zdaj, ki si Martina. Ki si že Tolkiena, ki znaš, da ti vzem. Ja, fino je pač, če isti prevajalci ostane. Čeprav tukaj smo se pač menjala pol z Ano, ne? Ampak sva ful sodelovala pri prevodih, tako da je bil en tak enoten. Čeprav smo tako dejansko iz svoje te prevajalske zgodovine imam tudi izkušnjo, ker sva en ful kompleksen roman tega trgovca s tobakom od Johna Bartha sva prevajala skupaj z Julijo Potrč, tako pol. Tistelo pa res težko uskladiti, tako stil. Ampak se je dal. Ja, pomembno je, da so v bistvu isti sodelavci pri prevodu. No, da nekako stane neka konsistenca, da pač tudi če se slučajno kdo zamenja, da dobi v roke tisto normo, tisti slovarček, tisto, kar pač delamo pri vsakem stripu. V bistvu res, jaz ga delam za vsak strip. Ampak, kar bi pa rekla, meni najljubši strip je pa Merlin. Ker sem ga delala vse od začetka sama in pač zato, ker se navezuje na srednji vek in sem lahko uporabljala vse te svoje srednjeveške reference in vse znanje, pač, ki ga imam iz tega obdobja. Še kakšno vprašanje mogoče? Če ne, potem vas vabim k neformalnemu druženju še tukaj na drugi strani teh vrat. Lepo hvala vsem, da ste se udeležili tega pogovora. Držimo pesti za 21. maj. Ne? 21. maj, ko bo znan tudi zmagovalec oziroma zmagovalka. Tako da vsem trem srečno. Hvala tudi Društvu slovenskih književnih prevajalcev in pa hvala vam seveda, da ste prišli, pa se vidimo prav kmalu. Če želite ne faliti naših naslednjih pogovorov in dogodkov, pa seveda vabljeni, da se na koncu oglasite pri meni, da vas dodamo tudi na naš obvestilnik. Tako da lepo hvala. Pa hvala tudi tehnični ekipi seveda.